Vrt človeka med drugim uči potrpežljivosti. Narava terja svoj čas in tu se uspehi ne dogajajo čez noč. Očarljivi vrt, ki sledi, je lastnica začela urejati pred 3 desetletji. Prebrala je ogromno literature, a pravi vrelec idej za vrtno poezijo je vzniknil v njenem srcu. Danes si pri vzdrževanju elegantne okolice pomagata sin in partner in očitno je ljubezen do rastlin v zraku. Razgiban vrt v dolenjski vasici Ratež plemenitijo zelene rastline. Ampak te niso edine. Na drugem koncu so vrtnice, ki jih lastnica uporablja tudi za pripravo čudovitih napitkov. Vrt sem začela saditi pred 31 leti. Takrat smo se v bistvu vselili v že zgrajeno hišo in neke osnove vrta so že bile postavljene, neka struktura s temi večjimi drevninami, ne. Potem sem pa jaz začela vrt ustvarjati po svojem okusu, po svoji duši. Pomirjajočo okolico hiše krasijo iglavci, mogočna listopadna drevesa, javorji, mikavne hortenzije ter številne hoste in praproti, ki jih je tenkočutna lastnica sama izbrala in posadila na izbrana mesta. Jaz si večinoma kar tako jasno predstavljam, ko vidim rastlino v trgovini ali v vrtnariji ali kakršenkoli drug predmet, točno vem, kam ga bom umestila. Imam sliko pred očmi, kar neko plastično predstavo in se mi zdi, da mi je to veliko olajšanje, ne. Ima pa še ta dar, ne, za vsako to zadevo, se pravi, ali kakšen predmet ali pa rastlino, da to uskladi z barvnimi kombinacijami, ne. Bolj se nagibam k pastelnim barvam. Zdi se mi tudi, da jih je lažje kombinirati. Zdaj, če začutim, da je pa mogoče preveč monotono, pa dodam potem kakšno. Celotna parcela meri več kot 2000 kvadratnih metrov. Od tega je več kot polovica okrasnega vrta, ostale površine pa prekrivajo zelenica, sadovnjak, zelenjavni vrt in še nekaj gozda, v zavetju katerega sta brunarica in kokošnjak. Pred 15 leti se je ponudila priložnost za nakup parcele na drugi strani ulice. Takrat se je v Mojci prebudila želja po oblikovanju rožnega vrta. Znanstveniki so z merjenjem biofrekvenc ugotovili, da ima starinska damaščanska vrtnica najvišje valovanje med vsemi rastlinami na planetu. In valovanje je takšno, kot bi v eni sekundi 32 milijonovkrat zamahnili z roko. In ta frekvenca naj bi pregnala otožnost in tudi odpirala srce. Pa me zdaj zanima, kaj je bilo tisto, kar je vas spodbudilo, da ste si posadili rožni vrt? A so bile to morda te frekvence ali kaj drugega? Vrtnica je res en simbol ljubezni, lepote in sem si rekla, to pa moram imeti, ne. In sem se potem odločila za plezalke, grmaste, angleške. Tako da prva vrtnica, ki sem jo posadila, je bila ta New Dawn. Navdušila me je svojo nežnostjo, preprostostjo in pa s prijetnim nežnim vonjem. Začela je s prvo, drugo, tretjo, četrto, peto in tako naprej in smo prišli do številke 100, tako da smo imeli nekaj čez 100 različnih vrtnic. Tako da zdaj na današnji dan jih imamo recimo cirka 80 še različnih, ne. Nekatere vrtnice se vzpenjajo po kovanih oporah, ki jih je izdelal Mojčin oče. Druge rastejo prosto in se sončijo v družbi naprscev, dišeče sivke in perunik. Vrt je pred leti obrobljala široka živa meja iz smreke, ki jo je bilo težko obrezovati, zato so jo nadomestili z macesnovo ograjo. Zeleno okolje ponuja številne mikavne kotičke za posedanje. Ja, največ uporabljamo tole teraso. To nam je najljubši kotiček. Na njej uživamo od zgodne pomladi pa do pozne jeseni. Čar te terase pa je glicinja, ki nam nudi senco in pa katalpa. Brez teh dveh rastlin bi poletje težko tukaj preživljalo. Tam pri vrtnicah, ko imamo tisto kovinsko čipkasto belo sedežno garnituro, tudi tam velikrat posedimo, ne. Pa zdajle imamo eno novo pridobitev z tiste zid iz starega cegla. Posebnost te stene je ta, da je sestavljena oziroma zgrajena iz 3 različnih ceglov.
se pravi starih ceglov, ki smo jih dobili vse posod in so 3 različne dimenzije. In to steno sva delala z mojstrom iz vasi, iz Rateža, z enim prijateljem, 14 dni vsak dan od 2. ure popoldan pa do večera. Vi potem prevzamete bolj tehnična dela na vrtu ali še kaj drugega? Bolj tehnične zadeve, Mojca pa ideje. Za večino zelenih opravil poskrbi kar lastnica vrta, ki urejanju okolice nameni tudi več ur na dan. Zdaj, ko sem v penziji, mi je to veliko lažje. Je pa tako, da mene to veseli, izredno rada delam na vrtu, to me sprošča, to mi je veselje. Včasih si mislim, da sem že kar malo zasvojena in obsedena s tem vrtom, ampak to je moj raj, to je za mojo dušo, jaz brez tega ne bi mogla niti ne bi hotela živeti.